Takole, spoštovani zbrani, gremo na četrto zmočenje. To je Dave generacije 4, sem pa sodi tale bas, 18 in ta dva satelita, to se pravi tale in ta na tej strani. Ta Dave nam ponuja neverjetnih 2000 vatov RMS moči. Predvsem, kaj ga preciziramo, je za DJ-je, ter seveda tudi za live aplikacije, kaj pa boste slišali sedaj. Proizvajalec LD Systems za vse te zvočnike, ki jih vidite tukaj, ponuja original po meri narejene prevleke, katere pri nakupu dobite po promocijski ceni, če jih vzamete zraven z ozvočenjem. Prevleke so tam zadaj, vam kasneje tudi pokažem, kako je tole dobro narejeno. Glasbeniki smo ali še ena reklama vmes? Smo, pa gremo.